Potem, ko smo že v ponedeljek poročali o navijaškem incidentu na tekmi med Muro in Mariborom, so se oglasili po dogodku tudi uradne osebe. Zato si poglejmo, kaj je povedal generalni sekretar Nogometne zveze Slovenije Martin Koželj. Nogometna zveza Slovenije najostreje obsoja včerajšnji dogodek. Želimo si in upamo, da so vsi, ki so udeleženi v tem dogodku, da ne bodo utrpeli kakršnihkoli hujših posledic in da bomo lahko kmalo spet gledali nogometaše v njihovem naravnem okolju, brez kakršnihkoli posledic. Odgovornost se bo ugotavljala tekom disciplinskega postopka, katerega vodi samostojni in neodvisni disciplinski sodnik. Gre za kompleksen problem, pri katerem sodelovanju mora sodelovati vsi relevantni deležniki, torej država, nogometni klubi, Nogometna zveza Slovenije in navijači. Disciplinski sodnik je že prejel zapisnik delegata, sodnika in ostalih in v okviru tega bo uveden disciplinski postopek. Se pravi, klubi bodo pozvani, da se izjasnijo v zvezi z okoliščinami v povezavi s postopkom. Verjamem, da bo v zadevi odločeno čim hitreje, saj gre za prioritetno zadevo. Na neljube scene, ki smo jih lahko spremljali na nedeljski tekmi, pa se je odzvala tudi policijska postaja Murska Sobota. Izjavo je podal Borut Kocet, vodja sektorja uniformirane policije. Policisti policijske uprave Murska Sobota smo v skladu z našimi ocenami tveganja pristopili k načrtovanju in organizirali varovanje današnje javne prireditve, prvenstveno nogometne tekme med kluboma iz Murske Sobote in pa gostujočo ekipo iz Maribora. Glede na kriterije našega ocenjevanja smo prireditev ocenili kot srednjo stopnjo tveganja in temu ustrezno načrtovali, organizirali aktivnosti in pa določene ukrepe policistov. V času pred prireditvijo so stvari potekale relativno mirno, spremljali smo prihode gostujočih navijačev in domačih navijačev na sam stadion, na območje stadiona. Ob začetku prireditve pa smo že na vhodnih točkah zaznali nekatere prekrške in sicer vnos prepovedane pirotehnike in pa prepovedane droge. Med kršitelji tovrstnih kršitev je bil tudi eden tujec, državljan Švice, kateri je bil že v prekrškovnem postopku obdelan. Vsi poškodovani igralci in pa trener so iskali zdravniško pomoč v Mursko-Soboški ustanovi, potem pa bili prepeljani v Mariborsko zdravstveno ustanovo in prvi podatki kažejo na to, da sta pri dveh nastali hude telesne poškodbe, pri ostalih štirih pa lahke telesne poškodbe. Glede na te opisane kazniva dejanja, ravnanja, se je organizator skupaj z delegatom Nogometne zveze Slovenije odločil, da bo zaradi omejitev iz športnih predpisov tekmo prekinil in v 57. minuti je bila nogometna tekma prekinjena in organizator preko ozvočenja je začel pozivati vse obiskovalce, da seveda začnejo mirno zapuščati stadion, kar so večino upoštevali. Med organiziranimi navijači, predvsem gostujočimi violami, je bilo potrebno malce počakati, saj so ta opozorila v začetku upoštevali le posamezniki. Pri ponavljanju tega opozorila pa so začeli zapuščati stadion in opozorila upoštevati tudi drugi. Pri tem so sodelovali tudi varnostniki, se pravi varnostne službe in pa z rekanjem opozorili so sodelovali tudi policisti. Zdravniško pomoč so v Mariborski bolnišnici iskali na ustreznem strokovnem oddelku. V vseh šestih primerih je pa šlo za okvare sluha. Kot sem že povedal, pri dveh domnevno za hude telesne poškodbe, pri ostalih štirih pa za lažje telesne poškodbe. Nekaj kršiteljev, dva, tri smo že izsledili, jih imamo identificirane. V prihodnjih dneh pa je potrebno pregledati video nadzorne posnetke in seveda ugotoviti dodatno dejstvo in okoliščine, zbrati dokaze za ustrezne postopke, naj se bo ali prekrškovne ali predkazenski postopek. Zaradi teh poškodb igralcev in pa kondicijskega trenerja gre za sume storitve kaznivega dejanja, povzročitve splošne nevarnosti in seveda že policisti so že danes vse potrebno ukrenili, opravili ogled dejanja, opravili prva obvestila,
zaslišali nekaj očividcev, domnevnih prič, seveda nadaljne aktivnosti sledijo naslednje dni. In pa na tem območju, kjer so bili gostujoči navijači iz Maribora, navijači Viole, je prišlo tudi do poškodovanja lastnine, se pravi do poškodovanja stolov in tudi zaradi tega je, se začne zbrinjen stil v smeri kaznivega dejanja poškodovanja tuje stvari. Ja naj povem še, da policisti so zaradi zdrževanja javnega reda in pa zaradi predvsem spostavitve javnega reda uporabili tudi prisilna sredstva zoper 9 oseb, vendar najmilejša prisilna sredstva telesno silo. Če pa govorimo o stopnji policijskega ukrepa, pa mogoče ta izpraznitev tega območja zgleda kot najhujši ukrep, vendar, ker se zgodi redkeje, zelo redko, vendar, kot sem že omenjeno opisal, opozorila organizatorja in pa kasneje tudi varnostnikov in pa policistov so zalegli, tako da so na koncu koncev območje spraznili relativno mirno in se za prekinitvijo tekme sprijaznili na koncu vsi. Obvestila v zvezi prekrškovnega postopka oziroma odgovornosti organizatorja in njegove odgovorne osebe smo že zbrali. Kot sem že povedal, za ostale postopke v nadaljnih dneh sledi nadaljno zbiranje in ko bodo stvari izbrane, bo ustrezni postopek tudi peljan. Za kršitev zakona o javnih zbiranjih, če govorimo o organizatorju, je predpisana globa 500 evrov, za njegovo odgovorno osebo 250 evrov. Pri današnjem varovanju te preditve je sodelovalo zelo veliko število policistov, nekaj čez 150, sodelovali so pa policisti različnih struktur, od policistov posebne policijske enote do prometnih policistov, do policistov vodnikov službenih psov, do policistov kriminalistov pa še nekateri drugi.